fontana z zeleno zlato se bo v kratkem pojavila še v nekaterih tujih državah. O zaščiti rajskega sadeža s priznanim strokovnjakom Slavkom Zgoncem. Martin Srabotnik zlat v ekipni vožnji in 11. posamično. 1. septembra 34. od Celja do Logarske doline. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, dobar dan v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Fontana Zeleno zlato v Žalcu deluje že tretjo sezono. Njena lastnica, občina Žalec, je prepoznala veliko zanimanje zanjo in jo je kot inovacijo zaščiteno s franšiznim delom že ponudila v nekatere tuje države. Tako se lahko zgodim, da bodo fontano piv imeli tudi drugod po svetu, le v Sloveniji bo edina takšna obstala v Žalcu. Franšizni model fontane piv je za Žalčane vsekakor nekaj novega. Ideja, zasnova in zgodba se bodo zdaj kmalu morda pojavile še drugod po svetu. In kdo je zainteresiran za franšizo fontane? Iz področja Nemčije, Švice, Srbije, Južne Amerike, Amerike dvakrat, Severne Amerike. Ali lahko pripravite franšizni model, pa bi mi to kupili, vas posnemamo, naredimo svoj edinstven sistem. Zakaj bi mi tu čuvali sami zase? Ne bomo to delali v slovenskem prostoru, si konkurence, ampak v tujino pa to lahko prodamo. In povezali smo se s strokovnjaki, ki poznajo franšizno stroko, z strokovnjaki, ki poznajo franšizni promocijo, franšize in neko imamo tudi našega proizvajalca, sistema fontane, to je Etra, imamo nekoga renominiranega proizvajalca edinstvenih kozarcev, steklarno Hrastnik, vsi bi lahko od tega nekaj imeli, mi imamo pa podporno okolje Razvojno agencijo Savinja, ki je naše podporno okolje, ki je lahko v bistvu skrbnik franšiznega modela in smo štartali. In to je lahko, če nam uspe, velika promocija za fontano, za Slovenijo, za naš turizem, ne nazadnje lahko pa tudi nekaj zaslužimo. Imamo vsakoletne prihodke, imamo tudi nekaj stroškov, ampak zagotovo prihodki presežejo stroške. Uspešna zgodba, ki se je začela s fontano, je tako zanimiva tudi za tujino. Kar nekaj pobud je bilo podanih strani zainteresiranih držav, naj Žalčani pripravijo ponudbe za širjenje te zgodbe. In rodila se je ideja, da naredimo franšizo. Franšiza pomeni pravzaprav prodaja pravic, da lahko nekdo uporablja fontano v takem smislu, kot je danes delujoča v Žalcu. To je uspešna zgodba področja turizma in področja kulinarike oziroma prepoznavnosti našega kraja Žalca in dejansko smo stopili skupaj, da predstavimo to tudi tujcem. Žalčani se bodo projekta lotili tako, da bodo najprej pripravili osnovno predstavitev fontane, nato pa resno zainteresiranim pripravili še podrobnejšo predstavitev in franšizne pogodbe. Tu noter smo seveda partneri, občina Žalec je nosilka pravice franšize oziroma blagovne znamke in dejansko to se bo preneslo v taki obliki, kot jo imamo tukaj na področje tudi v tujino. Fontano bodo predstavili v štirih ključnih točkah. In ti elementi so naša zgodba, kako smo prišli do te uspešne zgodbe, potem sam produkt fontane, franšizni model, ki ga ponujemo in pa navodila, kako postopati tudi naprej, da se ta franšiza pridobi. Poseben poudarek na predstavitvi bodo dali tudi širšemu področju, ki ga fontana pokriva. Fontana pripomore tudi k temu, da se dogajanje na področju lahko, bom rekel, multiplicira. Imamo, kot veste, Oktoberfest, ki ga prej sicer nismo imeli, lahko bi ga tudi brez fontane imeli, vendar veliko bolj uspešne tudi za tem turističnim produktom. Tujci oziroma ostali o nas govorijo pravzaprav tisto, kar smo
kar tudi nismo pričakovali, celo boljše, kot smo pričakovali. Trudili smo se za ta za fontano, da bo uspešen turistični produkt, vendar je celo presegel tiste naša pričakovanja. To so tudi sami obiskovalci povedali. Bom rekel, tudi nekako v tej predstavitvi pokažemo tem zainteresiranim, kaj pravzaprav fontana pomeni. Fontana pomeni kulturo pitja piva. Kot tako so jo spoznali tudi turisti in jo tudi zaradi tega, ker ne spodbuja prekomernega uživanja alkohola, ampak degustacijskega, še toliko bolj zanimiva inovacija, še poudarjajo v Žalcu, kjer upajo tudi, da bomo lahko prvo franšizo fontane po svetu obiskali že kmalu. Letošnje vrtnarsko leto je bilo za tiste vrtičkarje, ki se ukvarjajo s pridelavo paradižnika, precej naporno in zahtevno. Na dnevu zelenjave pri vrtnarstvu Valner je o skrbi oziroma zaščiti rajskega sadeža spregovoril priznani strokovnjak z tega področja Slavko Zgonc. Paradižnik je ena od tistih kultur, ki je nekoliko bolj občutljiva. Ob letošnji količini padavin je to prišlo še toliko bolj do izraza. Občutljiva v takem smislu, da je rada napadena od bolezni, ki pravimo paradižnikova plesen in je v bistvu sorodna z krompirjevo plesnjo. Saj vemo, da paradižnik in krompir sta pač sorodna. Nekdaj paradižnik v naših krajih še zdaleč ni bil tako prisoten. Če pomislimo, kako je bilo pred 50 leti, ko je bil le tu in tam kakšen in takrat krompirjeve plesni oziroma paradižnikove plesni sploh nismo poznali. Kljub temu, da so bili dani pogoji, ampak ga je bilo tako malo, da takrat je krompirjeva plesen ostajala še samo na krompirju, na paradižniku pa kot rečeno jo ni bilo. Dan danes je težko najti vrt, balkon ali teraso brez paradižnika. Rezultati tega so, da se ima bolezen priliko razmnožiti in razširiti praktično vse okrog, če ima dane pogoje. Letošnje leto je bilo za širjenje bolezni skoraj idealno. Paradižnikova plesen je ena izmed tistih bolezni, ki se pojavi, če po daljšem vročem obdobju pride do nenadne ohladitve, ker se temperature tam izmed recimo 28, 30 ali več stopinj spustijo nenadoma na okrog 20 stopinj. To pa vemo, da je močnejša ploha in temperatura pade na 20 stopinj, ostane čez noč. Zanimivo je, da recimo letos so skoraj vse močnejše nevihte vedno pozno popovdne ali pa celo po noči in če računamo, da če do nevihte pride, ne vem, v 4-5 popovdne, pa do naslednjega dne, do 9, je to tako dolgo obdobje, da v tem času lahko pride do kalitve spor bolezni in zaradi tega se ta bolezen pojavlja. K množičnemu pojavu bolezni zelo prispeva spremenjen pogled na vrtnarjenje pri mnogih. Na domačem vrtu nihče več nič ne zatira bolezni in škodljivcev, ampak čaka, da se bolezen pojavi in gre potem škropiti z razno raznimi čaji in domačimi pripravki in prevrelkami, kar pa je narobe. Mi bi dosegali verjetno zelo dobre rezultate, če bi to uporabili takoj, ko smo paradižnike posadili in redno vsak teden zatem poškropili, ko se pa bolezen pojavi, pa prav nobeno krepčilo ne more pomagati, ker je že ime, da okrepi rastlino, da bo odpornejša, ne zdravi pa bolezni. Bolezni pa zdravijo samo uradna zdravila, torej sredstva za varstvo rastlin, ki jim strokovnjaki pravijo fitofarmacevtski pripravki. Temu se pa večina izogiba. In zdaj se bomo morali odločiti, ali bomo šli nazaj za več znanja, torej bomo začeli takoj z krepitvijo naših rastlin po sajenju in počakali do takrat, ko se bo bolezen pojavila, uporabili enkrat, dvakrat učinkovit fungicid, ali pa bomo kupovali v trgovskih centrih, kjer imajo vse to na prodaj, s tem, da pa večina ne ve, da tudi če piše, da je to pridelano eko, bio in ne vem na kakšen naraven način, da je kljub temu marsikatera kultura škropljena tudi po 15-krat, 20-krat ali pa še celo več. Član kajak kanu kluba Nivo Celje Martin Srabotnik je na evropskem prvenstvu v slalomu na divjih vodah za mladince in mlajše člane do 23 let v Bratislavi osvojil zlato odličje v ekipni vožnji.
Poleg Srabotnika sta bila člana zmagovite slovenske ekipe še Niko Testen in Vid Kuder Marušič. Naši so kljub 4 kazenskim sekundam za dobri 2 sekundi premagali moštvo Slovaške, tretji Švicarji pa so za Slovenijo zaostali 5 sekund. Srabotnik je v posamečni vožnji osvojil 11. mesto, njegov klubski kolega Urh Turnšek pa je v mladinski kategoriji na ekipni tekmi 8. Martin Srabotnik se sicer lahko pohvali tudi z bronasto medaljo v ekipni konkurenci iz članskega svetovnega prvenstva, ki je bilo lansko leto v Franciji, ter srebrnim odličjem iz lanskega mladinskega evropskega prvenstva v dvojcih. Ultramaraton Celjski sejem Logarska dolina bo tudi letos potekal prvo soboto v septembru. Tako se bodo tekači 1. septembra že 34. zapored podali na 75 km dolgo traso. Tudi letos bosta organizatorja športno-rekreativno društvo Celjski sejem ter društvo pohodnikov in maratoncev Celje pripravila še 3 krajše proge, cilj vseh pa bo tradicionalno v Logarski dolini. Štart najdaljše 75-kilometrske trase bo letos znova izpred Celjskega sejma. Klasična maratonska 42-kilometrska dolžina se začne v Mozirju, tekači pa bodo lahko izbrali še med 27 in 17-kilometrskim tekom, katerih štart bo na Ljubnem in v Lučah. Zbiranje prijav smo včeraj zaključili. Zbrali smo tu nekje 300 udeležencev, pa če štejemo zraven še udeležence Slovenske vojske, lahko računamo spet nekje na 500 udeležencev v času predprijav, pa nekje 100 še, ki se jih bo prijavilo na dan samega teka. Malenkost večja je letos številka udeležencev na 75-kilometrski preizkušnji, kar nas zelo veseli, cirka 20 več jih je kot lani, tako da se jih je do sedaj prijavilo 104. Za to preizkušnjo pa verjamem, da bo tudi strani vojske še kakšen, ki bo sodeloval na najdaljši preizkušnji. Po dosedanjih prijavah bo tudi letos več moških kot žensk, slednjih bo dobra tretjina. Kot vsako leto se bodo pridružili vojakinje in vojaki, teh bo preko 200. Organizacija dogodka je velik zalogaj, a so tudi letos organizatorji uspeli strniti vrste in ljubiteljem teka znova ponuditi enega najbolj priljubljenih ultramaratonov pri nas, ki šteje tudi za evropski pokal. Največje težave nam trenutno povzroča dolina. V dolini nekako se nismo mogli s temi gostinci dogovoriti, ki bi ga lahko zaključili, tako da smo na koncu se z lastnikom zemljišča pred razpotjem dogovorili, da ga bomo tam na travniku zaključili. Dal na razpolago travnik, tudi z vojsko smo si ga že tudi ta prostor ogledali, tako da bomo tudi to ugradili. Seveda tudi ta travnik ni zastonil, tu mislim, da je pač ta lastnik travnika hoče za cisa 2 dni, da ga bomo lahko zaključili 1000 evrov. Lanski prostor, tam, ko smo ga lani zaključovali, je 2500 evrov bila cena, tako da enostavno se nismo mogli niti pogovarjati, ker zdaj jih še zanima samo denar. Po drugi strani pa niti niso navdušeni, da bi ne vem kako maso ljudi ga pripravljali, ker so dejansko je dolina res oblegana celo leto in so že malo postali nastrpni in naraj bi bil, da jih pustimo. Dobar, so tudi pozitivni ljudje gor, ko me preprečuje naj še nadaljujemo s to zgodbo. Tako da bomo po te preditvi se resno sedli skupaj pa razmislili in se dogovorili tudi, da moram reči, da župan je Solčav nam daje moralno podporo, tudi določen domačin je gor, župan je celo predlaga, da ga v Solčavi zaključimo na njihovem preditvenem prostoru. Velik opcij je odprtih. Organizatorji obljubljajo, da bodo še enkrat več dobro poskrbeli za varnost udeležencev. Veste, da se cel maraton odvija od Ljubnega naprej na prometni cesti. Pred leti smo tu naredili zapore, premikajoče zapore, pa smo ugotovili, da to ni izvedljivo, ker so se takrat naredili zamaški in ko je bila tista zapora sproščena, je nastal nekak velik promet na cesti, vsi so bili nestrpni in zdaj zapore naredimo samo na štartu v Lučah, tam naredimo 10-minutno zaporo, drugače se pa to odvija ob prometu, to se pravi praktično od Ljubnega naprej po magistralni cesti. Skratka, zavarovanje, kot je bilo rečeno, poskrbelo za ŠAM Celje, društvo za ŠAM Celje, ki je z nami že praktično od samega začetka
in oni dajo potem okoli 40 do 50 redarjev, glede na potrebe, kot je že prej bilo rečeno. Nekaj redarjev imamo tudi od gasilcev, ki so po dolini, ki nam pomagajo pri tem. Potem seveda za varovanje skrbi tudi 18 policistov. Letošnji ultramaraton Celje-Logarska dolina pa ima še eno posebnost. Ambasadorko, eno najboljših ultramaratonskih tekačic pri nas, Natašo Robnik, ki bo med drugim na svojih socialnih omrežjih delila nasvete, kako se pripraviti na takšen maraton. Predprijave po nižji ceni so mogoče še do nedelje, prijave pa bodo sprejemali tudi na dan dogodka. Jutri bo dokaj sončno, popoldne in zvečer bodo nastale posamezne plohe in nevihte, ki se lahko zavlečejo tudi v noč. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, na Primorskem okoli 20, najvišje dnevne od 27 do 34 stopinj Celzija. V petek bo sprva dokaj sončno, čez dan pa bo vse več spremenljive oblačnosti. Predvsem popoldne in zvečer bodo nastajale nevihte, ki pa se bodo zavlekle v noč. V soboto bo spremenljivo oblačno, pojavljale se bodo plohe in nevihte, vročina pa bo popustila. Toliko o naši današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost in bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.